Čipi v telesu, Nedžad Lovič. Jaz ga bom zdaj poklical po telefonu, da vidimo, kako daleč je on s prijavo. Vseeno bi jaz rad, da bi on to povedal, ker je res to čist druga zgodba. Evo ga, kličem. Nič, evo, tudi telefon izgleda, da je zablokiran. Probam še enkrat. Ne odnehamo kar tako, probamo še enkrat. Aha. Torej, Nedžada, tudi po, zdaj tudi po telefonu več ni mogoče. Številka trenutno ni dosegljiva. Prosim, poskusite kasneje. Dobro. Včeraj sva z Nedžadom delala 3 ure. Sestavljala sva prosojnice in hvala bogu, da sem bil zraven, da sem bil soudeležen in ga bom v tem primeru, ker sva predvidevala, da se lahko zgodi takšen hacking, kot se je zgodil. Povedal je meni malo prej, da nikakor ne more na internet, ker sem ga klical, sem rekel, probaj prek telefona, ker sem mu tudi na SMS poslal link do našega Zooma. A, je rekel, bom poskusil, no zdaj tudi telefon nedosegljiv, kakor smo slišali, najprej bil prekinjen, potem pa nedosegljiv. Ok. Kaj je tema današnjega dneva? Pravzaprav tukaj mi smo v vojni, je napovedal, in naša pravica in dolžnost je, da zaščitimo naša življenja in življenja naših otrok. Zakaj lahko nekdo postane ciljna oseba? Kako in na kakšne načine se na ciljne osebe izvajajo pritiski, naciljane posameznike in kako se proti tovrstnim napadom ustrezno zaščititi. To je tema današnjega dneva in to je tudi želel z nami podeliti, ampak bom poskušal jaz nekako to podoživeti, kakor sva včeraj se pogovarjala in sestavljala. No, to je se pravi tako. Se pravi, naša pravica in dolžnost je, da zaščitimo naša življenja in življenja naših otrok. Smo v vojni. To je sporočilo Nedžada, ki to doživlja in se trudi. Namreč on je zelo aktiven ne samo na Facebooku, ne samo v privat življenju, se bori s temi stvarmi, ampak tudi na družbenih omrežjih vodi več platform. Mislim, da imajo čez kar eno spletno stran na Facebooku, seveda skrito, kjer so noter vsi ljudje iz celotnega Balkana, nekdanje juge in pa zdaj tudi seveda Slovenije in tako naprej so združeni. Ti ljudje, ki se jim to dogaja. In mislim, da je prav, da te stvari obelodanimo, kajti ti ljudje so sami. Ti ljudje trpijo in če povejo, da se jim to dogaja, jih proglasijo za nore, za psihične bolnike in tako naprej. Skratka, zadeva je res težka. No, zakaj ste postali ciljena oseba? Tukaj je Vivian Kam napisal, sicer v angleščini, mi dva smo to skušala nekako prevesti. Glede na zunanje dejavnike, lahko izberete več odgovorov, zakaj je nekdo ciljena oseba. Naprimer, sami pri sebi, če se boste vprašali, a ne, je to lahko, se pravi, eksperiment ali pa poskus, lahko je nek način maščevanja, lahko je zlobosumja ali sovraštva, lahko je finančni dobiček, nekdo recimo dobro zasluži ali je pa zadel na loto ali pa kakorkoli si lahko ciljena oseba. Ali si podedoval kakšne večje bogatstvo, skratka, lahko si žvižgač, si tudi lahko ciljena oseba. Če je človek aktivist ali išče pravico, je lahko ciljena oseba. Jaz to doživljam 27 let, to je nekako tle notar sem se videl v aktivizmu in v iskanju pravice. Potem po točko 7, če je človek vplivna oseba, je lahko tudi grožnja sistemu. In kot tak je lahko postane ciljena oseba, zato da se sistem ohranja in obrani. Točno vemo, vsaka stvar,
vsaka motnja v sistemu ali pa vsaka novost ali pa vsaka resnica, ki pride na dan, je motnja za sistem. Po točko 8 vidimo duhovnost in psihična sposobnost, nekdo, ki je duhovno na zelo visokem nivoju ali pa ima neke posebne, specialne psihične sposobnosti, seveda je tudi lahko ciljana osebnost. Potem specialna krvna skupina ali pa družinska linija po družinskih drevesih, če so ljudje. Na nasprotni strani rojeni so lahko ciljana osebnost, ni pa tudi nujno, lahko je tudi na pravi strani, pa je vprašanje vedenja. Kot vidimo v točki 10, gre za tako imenovano neprimerno vedenje, ki ni v skladu, ki ni v stilu teh, ki predvidevajo, kako bi se mogel obnašati, ne? Ker imajo strašno radi nadzor. In če ni vse po njihovem, je to neprimerno vedenje. No, tak tipičen primer sem včeraj gledal, veste, en film na Kitajskem, zdaj o teh socialnih točkah in so ljudje povedali, se pravi, če ne gre točno po črtah čez cestni prehod, a ne, da se ne drži protokola na cesti, takoj 3 točke socialne dobi minusa in to je na koncu meseca toliko manj denarja in toliko manj si lahko človek potem privošči. Pol so razne restrikcije, težje delo v službi, pridejo ljudje, sem celo videl, veste, da imajo knjigo s socialnimi točkami, imajo rdečo knjigo in črno knjigo. V rdeči knjigi so tisti, ki so komunistični partiji Kitajske povoli, v črnem delu knjige so pa vsi tisti javno označeni tako, da jih vsi preberejo in to so pa pač ljudje, ki niso oblasti povolje in taki ljudje zelo težko živijo in preživijo v takem sistemu. No, po točko 11, ne vem ali pa nič osebnega in potem po točko 12 so seveda povsem tudi drugi razlogi, za katere morda marsikdo niti ne ve, pa nekdo predvideva v oblasti, neki se sumi tako naprej in postaneš avtomatsko, ne da bi se zavedal, ne da bi vedel lahko ciljana oseba za te stvari. No, to sva se včeraj pogovarjala z Nedžatom in mislim, so zanimive stvari. Zdaj, v naslednjem slajdu vidite nekaj točk, jaz sem tle le prevedel te 4 točke. Kaj lahko s ciljnim posameznikom oblast počne? Torej, ciljni posameznik. Recimo, posameznik je bil umeščen v program taktike, psihološke in pogostega fizičnega bojevanja, ki organizirajo kriminalne združbe, pokvarjeni politiki ali pa je celo vpleteno v te ciljne posameznike osebje državnega pregona. To se pravi, nič nisi kriv, sumi se in ti pravzaprav naštimajo neko kazensko zadevo, v kateri nisi nič kriv. Sami poznate mogoče zadevo onega gospoda, ki je bil 40 let v zaporu, a ne? In po 40 letih so ugotovili, da pač ni storil tistega kaznivega dejanja, za katerega je bil obtožen. Mislim, da je bil gospod Uhrnik ali kako se je že pisal, a ne, in otroci so mu odrasli, življenje mu šlo mimo in tista miloščina, ki jo je dobil kot odškodnino, ni vredno prav nič. Tako da, lejte, to so stvari, kjer si lahko na mesto drugega ti kriv, a ne. Primer Krambergerja morda je en tak zelo v nebo vpijoč primer. No, potem v drugem primeru lahko gre za prikrito nadlegovanje. Prikrito nadlegovanje, znano tudi kot zalezovanje ali organizirano zalezovanje. Je zelo kriminalna, je kampanja usmerjena proti ciljnemu posamezniku in cilj prikritega nadlegovanja je uničiti življenje nedolžne osebe, povsem nedolžne osebe z obrekovanjem in skrbno izvedenimi psihološkimi in fizičnimi napadi. Pri tem zalezovanju bi vam povedal, da je to 138a člen v kazenskem zakoniku, kjer je zalezovanje kaznivo dejanje. In primer policije, ki vas ustavi, primer redarja z radarjem, ki vas ustavi, je tipično zalezovanje. Zakaj je zalezovanje? Zato, ker seveda vas zalezuje in potem prikrito nadleguje,
in očita dejanje, za katere je vprašanje, če ste ga sploh storil. Veliko krat sem slišal, da ljudem poteče recimo osebna izkaznica ali jim poteče prometno dovoljenje, ali jim poteče registracija, ljudje to spregledajo, ampak veste, sistem tega ne spregleda zaradi tega, ker računalnik javi. In tak človek, ki se s pretečenim dokumentom recimo pelje po avtocesti, seveda vinjeta ga zazna, ve se, kdo je, in noter pregledajo kompletno statistiko veljavnosti dokumentov in seveda policija ga ustavi in temu se reče pravzaprav za zalezovanje, ne, z namenom. Namesto da bi človeka po telefonu poklicali, gospod Potekl, vam je, prite podaljšati, ga čakajo na cesti in mu nabijajo kazen. Povejte mi, ali je to pošten proces, pošten odnos. Po moji oceni ni. Lahko je tudi tako, da te policist na cesti ustavi in ti reče za dokumente. Ne? Jaz pravim, nihče te ne sme ustaviti, nihče ti ne sme zahtevati dokumentacije. Že zaradi tega ne, ker rabi sodni nalog. V Sloveniji je svoboda gibanja, to je omejevanje gibanja. V Sloveniji je pregled osebe in osebnih dokumentov prepovedan po kazenskem zakoniku in tako da ljudje, če poznate zakon, se lahko vsaj delno branite. Latinski pregovor ignorantia juris nocet pomeni nepoznavanje prava škodu je še kako dobro drži. Poglejmo tu naslednjo točko. Mislim, teh zalezovanj, veste, je še veliko oblik, ni samo to, ampak to pač povem v odnosu državljan, državni aparat, a ne, represivni. Potem imamo tukaj obrekovalna kampanja. Namerno nepremišljeno prizadevanje za spodkopavanje ugleda, verodostojnosti in značaja posameznika. To so pa razni časopisni članki, ki se pojavljajo. Recimo, ta COVID je v 2 letih pokazal, kakorkoli je kdorkoli povedal teorijo zarote, ki je resnica, takoj so ga v časopisu označili za tistega, ki zanikovalec virusa. So mu rekli, ta pa zanika virus, koliko člankov piše, a ne? In označuje ljudi z obrekovalno kampanjo. Jaz, ko sem bral te članke, ki jih pišejo, sem se krepko nasmejal tem ljudem, tem prostakom, tem novinarjem, ki so plačanci sistema. In še nekaj vam povem, kadar ne pomaga domača kritika v časopisu, sem bral taktike, kaj morajo pravzaprav narediti, da to obrekovanje deluje mnogo močneje. Veste, kaj naredijo? Naredijo to, da aktivirajo ali slovenskega strokovnjaka v tujini, ali pa nekega novinarja iz sosedne države, recimo neka ugledna, a veste, ugledna medijska hiša je se večji v čigavi lasti, in potem iz tujine novica pride domov. Zdaj, seveda, če tuj medij, tuj človek, strokovnjak, ki je zaposlen v tujini, po neki logiki, kar je daleč od resnice, velja veliko več, tako mnenje je potem obrekovalna kampanja toliko močnejša, ker potem še ostali slovenski mediji po tujih povzamejo in potem še enkrat udarijo po človeku. To se je zgodilo tudi nam, ker jaz sem imel zadnjič, ko smo imeli eno predavanje, se spomnite, a ne, tisti angleški časopis, ampak smo jim povedali svoje, tako da ne šparati besede, ljudje, povejte, če vas kdo obrekuje, mogoče še tukaj za obrekovanje bi povedal to, se pravi namerno premišljeno prizadevanje, spodkopavanje ugleda je to, da je eno opravljanje, ena zadeva je pa obrekovanje. A ne? Obrekovanje je takrat, kadar človeka ni zraven in se o njem govorijo negativne stvari, ki puščajo posledice in se obrekujejo se neresnične stvari. Opravljanje je pravno tako opravljanje človeka, ki ga tudi ni zraven, ampak govorjenje resničnih stvari. Oba primera sta zelo kritična, ker človeka, o katerem se govori, seveda ni zraven. In se spodkopava ugled, to je tako imenovana obrekovalna kampanja. To počnejo mediji, počnejo politiki, to se dogaja v raznih društvih, nevladnih organizacijah,
Skratka, kjerkoli je kdorkoli, komorkoli na poti, je to to. Potem imamo v četrti točki usmerjeno energijsko orožje, poznano tudi kot DEV, je sistem orožja razdalje, ki tarči povzroči škodo z oddajanjem visoko osredotočene energije, vključno, vendar in omejeno na radijske, laserske, mikrovalovne, zvočne in žarke delcev. Usmerjeno energijsko orožje, jaz s tem nisem toliko seznanjen, ne vem, lahko, da sem kdaj doživel ali pa kdo mojih bližnjih, pa tega ne poznamo, zato nismo na to pozorni, ampak Nedžad je te stvari doživel, a ne? Da tarčo obdelujejo na daljavo, da ti usmerjajo misli, da se slabo počutiš, ali pa padeš v depresijo, ali pa razmišljaš misli, ki niso tvoje in ne veš, odkot ti te misli prihajajo. Skratka, sistemov je veliko, veliko več. Tukaj je v bistvu še en na angleški strani Voice to School Technology, also called V2K, ampak jaz ne vem, kaj pravzaprav to je. To je orožje, ki transmitira glasove z nizkimi frekvencami k človeku, a ne, in mu vzbuja razne občutke, strahove in tako naprej. Tole se pravi kot ta zadnja možnost. Tukaj je potem ena spletna stran, kot vidite, www.freedomfortargetedindividuals.org, da ta kriminal narašča v svetu. These growing crimes are not being stopped, se pravi, ta kriminalna dejanja se povečujejo z množenjem tehnike, tehnologije, znanja. Tako da, glejte, žrtve so nenehno zalezovane z elektronskimi napravami. Veste, kaj sem jaz razmišljal zadnjič? Čistko mi je padlo na pamet po vsem tem, ko sva z Nedžadom to naredila. Če bi vsi v državi odložili orožje, telefon kot orožje, a ne, s katerim nas nadzorujejo zvočno, slikovno, potem splet, karkoli brskamo, itak je vse pod nadzorom. V tistem trenutku država zgubi popoln nadzor nad vsemi državljani. Za en teden odložimo telefone, se naredi totalen kolaps, dragi moji. Za en teden SIM kartico ven, telefon ugasnit, odložit, nič klicat, nič. Kakor včasih, kako smo se pa včasih lahko zmenili po žici, en teden naprej, mesec naprej, na minuto, in stvari so se lepo dogajale, sicer ne tako hitro kot danes, ampak dobili smo se na lokaciji, na minuto natančno, in stvari so tekle naprej, tako kot smo se dogovorili. Beseda je včasih velik več pomenila, kakor danes telefonski klic, a ne. Ok, gremo naprej. To so zdaj te naprave, poglejte, vse te možne antene. Jaz, kad živim v Trnovem, so na, pri nas rečemo, tam je ena takšen športni center, včasih se je reklo TVD Partizan, danes se reče športni center Trnovo, so na strehi, najprej je bila ena taka antena, a veste, čisto kar vidite tukaj podobno, potem druga, tretja, z ne vem kolikimi temi postajami gor in ljudje, to pač tam jasno smo se pritožili, niso jih odstranili, veste, kaj so naredili? Obdali so jih z fake dimniki, ki zakrivajo v bistvu to, a ne, ampak žarčenja so vseeno zelo močna. Tako da po navedbah žvižgača DARPA, dr. Pavla Bača, in dokumenta, ki je leta 2018 pricurljal iz centra Washington, State Fusion Center, se celični stolpi, to je stolp, ki ga vidite tukaj, uporabljajo za množično elektromagnetno kontrolo uma. To pomeni, da so celični stolpi po vsej državi oboroženi z bioelektričnimi resonančnimi frekvencami, ki lahko uporabijo možganski miselni center, se pravi korteks,
somatosenzorično skorjo, vidno skorjo, slušno skorjo in skorjo za nadzor motorja. Če se dotaknejo možganskega miselnega središča, lahko mobilni stolpi nadaljavo nadzorujejo človekove misli, spomin, čustva in vedenje. Zato ljudje, ki živimo po mestih obdani s temi stolpi in občutijo, ali pa občutimo, sej človek niti ne ve, da se mu dogaja zaradi teh stolpov, slabo počutje, slabe misli, krek, izolacijo, občutek depresije, občutek nemoči, občutek samosti, je potrebno v takih primerih nujno se povezovati. Jaz živim v bloku Trnovem, kjer je, mislim, da 39-40 strank v bloku in se praktično samo na videz srečujemo in se med seboj ne poznamo. Razmišljal sem sam pri sebi glede na situacijo, da sploh ne bi bilo slabo, če bi se sostanovalci med seboj povezali interno, mogoče z nekimi, kako se reče, walkie-talkie, a ne, temi internimi stvarmi, če pride nekdo nekomu na vrata, je napaden samo tisti, vsi ostali so poskriti v, v svojih stanovanjih ali pa so v službi ali pa kakorkoli že. In človek je kljub temu, da je obdan s tolikimi ljudmi, pa te loči samo 10 cm betonski zid, to pomeni, da si ti kljub temu sam, nemočen. Če pride, ne vem, težava, smrt, izvržba, policija, ne vem, da nekomu nekaj hoče slabega narediti, človek, kljub temu, da je obdan s tolikimi ljudmi, je kljub temu sam. Sploh ne bi bilo slabo zdaj v teh časih, ki so, da se lokalne skupnosti, recimo z walkie-talkie, povežejo na par kilometrih in ostanejo kot skupnost povezani. Samo razmišljam na glas. To je tema, ki ni moja, še enkrat. To je Nedžad Lovič, bi mogel to podajati, ampak so mu zaprli. Internet so mu blokirali so mu telefon, jaz sem ga prej poklical. Ponovno poudarjam, včeraj na srečo sva imela komunikacijo, danes, ko je pa bi mogel to izvajati, so mu pa pravzaprav vse komunikacijske poti zaprli. Prej smo rekli voice to school, glasovi vbrizgani neposredno v možgane, ne vbrizgani, ampak recimo poslani. No, to vidimo na naslednji prosojnici. Slišite, se kdaj komu zgodi, da sliši glasove, da mu nekaj govori v glavi? Verjetno ste žrtev kibernetskega mučenja, nadzora uma in elektronskega nadlegovanja, tako imenovanega ciljanega posameznika. Glas do lobanje, mikrovalovni sluh in sintetična telepatija so imena, ki pokrivajo proces pošiljanja glasov v notranje uho v možganih. Žrtve istočasno berejo možganske signale in pridobivajo zasebne misli. Mislijo, ti ljudje mislijo, da so to njihove osebne, res zasebne misli. To je dvosmerna ulica. Ta bolna tehnologija za nadlegovanje se uporablja za izsiljevanje in za grožnjo žrtev, da lahko poškodujejo sebe in druge, da bi izgledali kakor duševni bolniki in da se njihove pritožbe v celoti diskriminira. Zaradi tega, ker praktično ni dokaza, ljudje povejo, kaj čutijo, kaj mislijo, grejo, ne vem, k psihiatrom, psihologom, kliničnim psihologom, zdravnikom, pogovarjajo se sosedi s prijatelji, seveda vsi jih imajo prej ali slej za nore, ker to so nevidne stvari, a ne? Čist preprosto, ko rečemo, oddajnik in radio. Tukaj je oddajnik, jaz tukaj oddajam, vi ste na drugi strani, doma, a ne, za zaslonom, telefonom, računalnikom, ali pa tudi tukaj, tukaj, ko se vidimo. Ampak kaj je vmes? Vmes gre zvok, glas, frekvenca, ki je nevidna, prav tako tu po žici pa gre digitalno in je tudi nevidno. In lejte, ti glasovi, to je vse res, to je vse možno narediti. In tukaj je ena schema, ki vam jo bom zdaj le pokazal. Mind control voice to school. Poglejte, to je kompleten sistem,
Silent sound, subliminal mind control, tihi zvoki sublimirani, tako da kontrolirajo um. Upam, da sem prav prevedel, ker to je tema od Nečuta in jaz tle te skice sicer ne poznam. Tukaj gre ena, dva, se pravi, kaj hoče s tem povedati. Steady tone near the high end of the. Ok, ne vem. Ne bi znal te slike. Glejte, gre pa za patent. Edino to je rekel, da je to patentirano. Vidite od spodaj, US patent, oktober 27. že leta 1992. Se pravi, mi smo zdaj 22, 30 let. A veste, takrat so to delali že. In zdaj, če je tu 30 let ta nadzor. In pri vsej tej tehnologiji, ki se razvija s svetlobno hitrostjo, pol si morate misliti, kaj pravzaprav danes že vse obstaja, če je to patent iz leta 92. Okay. Zakaj vse to lahko uporabljajo? To pa take stvari uporabljajo za vojno proti drogam, vojno proti terorizmu, vojno proti bolezni. In tako naprej. Se pravi, najprej naredijo problem, potem ga pa rešujejo na različne načine. Jaz bom pač to prebral, ker ne vem, kako je on želel, kaj je želel s tem povedati. In sicer razglasite vojno konceptu, ki temelji na strahu. Predlagajte rešitve, ki menjajo svobodo za varnost. No, mislim, da ta COVID je bil povsem jasen. A ne, da nam ponujajo varnost, zato da jim predamo svojo suverenost, svojo svobodo. Vsi, a veste kaj? Vi, ki greste po osebno izkaznico biometrično na upravno enoto, kaj se zgodi? Vi zaprosite za osebno izkaznico, se vas nihče ne sili. Zaprosite za potni list. A vas kdo sili? Zaprosite za bančni račun, greste na banko, vi greste račun odpreti. Ali vas kdo sili? Sami kupite avto, a vas kdo sili? Sami greste tankat. Vse delamo svobodno. Vse je stvar ponudbe. Ampak, catch je čist drugje in to nam je COVID zelo lepo razkril. Ne moreš kupiti hrane, če nisi cepljen. Se pravi, se moraš cepiti. Kaj pa zdaj z bančnim računom? Ne moreš odpreti bančnega računa, če nimaš osebne izkaznice. In kaj se dogaja v zadnjem času, ko me ljudje pišejo, pravijo, kar naenkrat dobim od banke, imam bančen račun, vse potekla mi je osebna izkaznica in banka mi sporoča, da moram spremeniti osebno izkaznico, narediti novo in se ponovno prijaviti na banko, ker je stari dokument potekel. Halo, kaj pa vam to pove? Imate bančen račun, imate denar na banki, ste zaposleni, dobivate mesečno plačo in kaj zdaj je potekel osebni dokument? Kaj je narobe? Zakaj rabite novi dokument? Ne bom vam odgovoril, odgovor vem, iščite ga sami, ne bomo vam vse dali na pladnju. Vam pa povem, da je vse tako narejeno. Če hočeš avto voziti, moraš imeti vozniško in prometno. Ne? Če hočeš avto kupiti, moraš v službo hoditi in delati. Če nimaš keša, moraš dati leasing in pol te drži ta leasing, sploh avto ni tvoj. Recimo, da ti ga ukradejo ali pa se poškoduje, si brez avta, če ti ga recimo ukradejo, ti pa leasing plačuješ za luft. In tako naprej. Stvari tukaj, kot se pravi, da za našo varnost, a ne? Menjamo svobodo in postanemo ujetniki vsega te dokumentacije, kompletnega sistema, to je še kako res. Potem naslednja točka, nenehno redefiniranje, redefinirajte nerealne strategije končnih ciljev. To se pravi, končni cilji se nenehno spreminjajo. Tudi to je bilo v COVID-u. Vsak teden smo dobili nov odlok, nova navodila. Na koncu več nisi vedel, kdo pije, kdo plača. Ne? Če nisi bil 2 metra narazen, si mogel imeti masko, če si bil 2 metra narazen, nisi rabo masko, v vsakem primeru si bil pokriv, ker nisi imel maske in si dobil kazen nabito, 200 ali pa 400 evrov kazni. A ne? To je samo banalen primer tega, kar se dogaja v našem življenju na vseh možnih nivojih.
Vojna proti drogom, imamo tukaj četrto točko, pišite zakone, da ustvarite posebne prednosti za vladajoči razred. No, kaj se je zgodilo včeraj? Prečerišnjem. Včeraj. ZNB so sprejeli, da bo cepljenje obvezno, kdor se ne bo cepil, bo kazan od 400 do 1200 evrov. Prebral sem na Facebooku. Kdaj to sprejemajo? Takrat, ko grejo ljudje na dopust. Takrat, ko so počitnice. Mislim, čakajte malo, no. Takrat se sprejema vse med dopusti, počitnicami, s polno paro delajo, pripravljajo. Dejte pogledati nazaj moja zadnja dva predavanja. Boste videli, kaj se v ozadju pripravlja. Pripravljajo nam strojne prepreke. Ne bo več varnostnikov. Stroj bo zdaj tam. In kaj boš stroj? Edin kladivo lahko vzameš zraven, pa tam udareš, pa greš naprej noter. Nekaj druge rešitve ne bo, kot da se ta tehnologija razbije. Dobesedno, da se stolpi sesujejo, 5G, da se vse zapore odstrani in tako naprej. Ne? Samo moment, nekdo se oglaša. A je v redu? Ok, dobro. Vojna proti terorizmu. Koncept, ki temelji na strahu, razglasite vojno. Ljudi postane strah. Predlagajo rešitve in menjajo svobodo spet za varnost. Nenehno redefiniranje nerealne strategije končnih ciljev. Pišite zakone, da ustvarite posebne prednosti za vladajoči razred. Vojna proti bolezni. No? Razglasite vojno, ki temelji na strahu. Predlagajte rešitve, ki svobodo menjajo za varnost. Poglejte, vse gre po istem principu, vse gre po istem ključu. Nenehno redefinirajte nerealne strategije končnih ciljev, napišite zakone, da ustvarite posebne prednosti za vladajoči razred. In to se je zadnje dve leti dogajalo tukaj, pred nami, pred vsemi, pred očmi in tega nismo bili vajeni. Za nas je bila to povsem nova situacija. Jaz sem 7. marca 2020 to zadevo prepoznal. Prepoznal, še preden je bila razglašena 14. 15. marca 2020, tako imenovana epidemija, ker po 20. marcu je prišla Janševa vlada in je orala to, kar je orala dve leti po naši zasebnosti, po naših človekovih pravicah, stanki z vodo, s topovi, z dimnimi bombami, sramota od sramote. No, vse te stvari, ki se prenašajo iz nevidnega polja, postanejo potem v realnem svetu vidne. Zato moramo zelo paziti, kaj mislimo, kako mislimo, komu se priklonimo in komu damo svojo svobodo v imenu tako imenovane varnosti. Ko vam nekdo reče, zaradi varnosti ga pošljite, ne vem kam, na Mars. Ok. Malo sem se zaklepetal, ampak glejte, to je to. Tukaj je potem mi povedal, ko sem vprašal Nečeta, kaj je to, in mi je razložil, tukaj piše Lupin spot. To je, glejte, pogledi satelita, in vodenje posameznika iz satelita. Zelo enostavno. Kaj je želel tukaj povedati? Ne vem, ampak glejte, to je slika, satelitska slika in ciljan posameznik tudi iz satelita. Tukaj je v bistvu, kaj je hotel povedati, avtoskrili malo naprej, črn. Aha, tukaj, da je opazil, da ga je en črn Audi o poznih urah zastraševal in je on tudi to slikal in ko je to slikal, mu je fotoaparat zaznal, glejte, ta laserski žarek, so v njega laser upirali. To je njegov posnetek. In ko so laser van ga upirali, je dobil blazne posledice in tukaj ima zdravniški izvid v naslednjem slajdu vidite zdravniški izvid, kakšne posledice mu je ta žarek potem laserski naredil, ko so ga naciljali. Poglejte, to je njegovo odpustno pismo.
Zdaj jaz to ne vidim vsega prebrati, to bi on znal bolj natančno povedati. Evo, 36-letni gospod je bil sprejet in tako naprej. Potem je tukaj anamnezija in tukaj, sam to, da vam pokažem, to pa so posledice tega, kar so mu naredili na roki in na nogi, ko so ga s tem laserjem posvetili. To se mu je naredila, ne. Tako da, lejte, to so posledice. To je njegovo, mislim, da ne govorim. Tukaj je en človek, ki je ravno tako ciljena oseba, žrtev, vendar iz tujine in je napisal to, kar je napisal, umori zaradi profita. Obstajajo klubi, ki morijo zaradi profita. Jaz sem to nekako skušal prevesti. Klub, umor za dobiček. Umor za dobiček. Ali ste vedeli, da so bili nekateri vaši sosedi rekrutirani v skrivni klub? Umor za dobiček. Lahko je vaš sosed, kaj pa veste? Lahko je zelo prijazen, pride, vas povabi na pivce, vas povabi na sladoled ali pa celo k maši. Jo, zakaj pa ne, a ne? Da se grehov opere. Lahko je kakšen dober sodelavec, lahko je dober prijatelj, ki te nenehno obiskuje, ampak to, ali ste vedeli, da so nekateri sosedi rekrutirani, da bi upravičili svoj obstoj, centri za domovinsko varnost v vsaki državi novačijo civiliste z nizkim življenjskim standardem v tajno, neustavno vojsko budnikov, ki nadlegujejo, škodujejo in ubijajo za denar. Te nedolžne, nič hudega sluteče žrtve so naložene na seznam za nadzor teroristov za goljofije, da bi povečali število groženj skupnosti, da bi povečali financiranje centra Fusion. Kaj to pomeni natančno, ne vem. Obrekovanje se uporablja za krepitev sovraštva in strahu. Fusion centri plačujejo civilnim razbojnikom, to se pravi, ta murder for profit plačuje tem, ki so na nizkem življenjski stopnji, da identificirajo ranljive ljudi, starejše, same ali ljudi s premoženjem, ki ga nekdo drug ne želi ali ki ga bogatim, močnim ali vplivnim ljudem se morda zdi neprijeten in želijo neutralizirati ali jih uničiti. Da vidimo, kaj je v nadaljevanju tega dokumenta. Ok. Glavni fuzijski center prevzame zadetek pogodbe, ustvari vzporedno konstrukcijo dosje ali seznam neobstoječih izmišljenih kaznivih dejanj na osebi. Se pravi, vam kar odprejo, glejte, kriminalno datoteko in te obravnavajo kot človeka največjega kriminalca in potem pošiljajo razni fuzijskim centrom kot goljofivo podlago za nezakonit pregon in kriminalno nadlegovanje in mučenje te osebe. Dokler ne umre, to so tarče starejših žensk, so prednostne, ker so bolj ranljive in nemočne za te nasilneže in človeške plenilce. Jaz to zelo težko berem. Zelo težko berem, ker me boli, kaj se dogaja. Jaz tega niti vedel nisem. Poleg vsega, kar vem, to mi je celo odkritje od Nedžata. Davčni denar ministrstva za domovinsko varnost za goljofije se pretaka prek korporacij Lockheed Martin v obliki darilnih kartic, pazite, darilne kartice, storitev, izdelkov, plačanih počitnic. Kdo pa ima plačane počitnice? Zdravniki, plačane seminarje, zdravniki, politiki, plačujejo obnove domov in tako naprej, odvisno od stopnje nadlegovanja, ki ga izvajajo sosedski plačanci, ki so vpleteni izdajalci. Tem razbojnikom se laže, da so njihovi vojni prihodnji sankcionirani in jih ni mogoče aretirati in preganjati za zločine proti človečnosti. Tem razbojnikom se laže, da so njihovi prihodi, da ne, pravzaprav je to prevod, da ne bodo sankcionirani in jih ni mogoče aretirati. Ja si lahko predstavljate, vsi ti ljudje, ki so nam delali COVID, ki so izvajali nezakonite dejavnosti,
pa je to celoten državni vrh, celo ustavno sodišče uveljavlja nezakonite ustavne stvari in daje državnemu zboru nalogo, da v enem letu to uzakoni in ta nezakonitost še vedno traja. To je kriminal, to so razbojniki, to so državni plačanci. To vam jaz povem iz prve roke z tega vidika, ampak tukaj se pa zdaj vidi, da v ozadju stoji kapital, da teh razbojnikov, ki to počnejo, ki se jih identificira, to so novinarji, to so državni uslužbenci, to so sodne inštitucije, pravosodje in tako naprej. Pravzaprav v dveh letih ne funkcionira nič. Še danes, če daš tožbo, ne prideš skos, a ne? To so hude, grozne stvari, ki se... Mi smo v vojni, ljudje, pa ne samo v psihološki vojni, v pravni vojni, ampak kemični vojni, medicinski vojni, kakor ste, kamorkoli se ozrete. Na vides je zdaj lepo, sonček sije, vroče je, toplo je, fino, na pikniku smo se imeli krasno, ne? Ampak, dragi moji, ni vse tako, kot se vidi in zdi. V ozadju se pripravlja, veste, ne bom rekel peko, ampak hujše od pekla. To je bilo za časa predsednika Trumpa, ko je ta zapis nastal. Trump je razširil pooblastila vojaške policije, da aretira pokvarjene zvezne uslužbence, Fusion Center in uslužbence organov pregona ter njihove civilne razbojne, vojske in tako naprej. Skratka, ne morem niti več brati. To je zame prehudo. No, in tukaj je tako imenovana karta. Mind control is actually only one specific part of the full crime. Lejte, organizirano tale mind control, kontrola uma je pravzaprav samo en majhen delček, ena kapljica od vsega kriminala, ki se nad ljudmi počne. Dobro, zdaj, da jaz ne bom tule predal, ker je Nedžo pripravil še video posnetek, dajmo tole samo toliko pogledati, kaj pravzaprav je ta delček. Glejte, to je razdeljen, to je celotna karta in je narejena v dva dela, na levem koncu vidite organizirano zalezovanje. V uvodu sem povedal, kaj pomeni zalezovanje. Širjenje zlonamernih laži okrog znancev, zasledovanje z avtom ali drugimi vozili, zasledovanje peš, povzročanje hrupa v tvoji bližini naklepno, sabotiranje avta, mikrovalovno žarčenje pneumatik iz novih do zatrdelih, ki zdrsujejo na cesti, kar lahko povzroči možnost nesreče. Kraja avtomobilo, motorja, kolesa. Ja, meni so 7 koles, odkar sem tlele na Petkovškovem ukradli, ker drugega nisem imel, ne. No, tudi avto, ko pa avta ni bilo, so pa bicikle kradli. Kraja oblek, vlamljanje v avto, spuščanje plina, ustanovanje skozi pipe, amonija, kemikalije, klor in druge, svetlobno sevanje z reflektorji, ustanovanje, prevračanje smeti ali puščanje smeti pod oknom, mučenje psa ali mačka in ubijanje psov in mačkov, zastraševanje otrok, nastavljanje nesreče, poskusi povozitve, ne bom, preveč je tega. Ne morem. V drugem delu je pa elektronsko mučenje, se pravi eno zalezovanje in naklepno fizično, eno je pa elektronsko, je pa nevidno, daljinsko voden in nadzorovani um, vstavljanje umetnih psa iz računalnika, posilstvo v sanjah, spreminjanje razpoloženja na daljavo, brisanje tekočih misli, umetno voden nagon, potem drugo elektronsko mučenje, preprečevanje spanja, telesne bolečine, močno srbenje, trzanje udov in tako naprej, visoka telesna temperatura, zelo hitro bitje srca, zamegljen vid, vse to se danes dela na daljavo. Torej, če se vam nenadno zgodi neka sprememba, lahko je to čist fiziološko, lahko z leti pridejo seveda spremembe, ampak če se dogaja sprememba na spremembo, je pa to že veliko vprašanje, ali ni nekaj drugega v ozadju. Ok, samo moment, takole, ja. Zdaj gremo naprej in sicer je pa, to je ena karta, ki jo vidite, preko satelita, kaj pravzaprav s satelitom lahko počnejo. Če si napravite print screen te karte,
te strani si lahko shranite, tako da boste vedeli simptome. Zdaj pa je na koncu še Nedžad pripravil tako imenovan video posnetek. Glejte, vse to smo povedali, ampak on bo povedal, kje pa je rešitev, kaj se da narediti, ker je to klet v tem, da je naše določene rešitve, kaj lahko uporabimo v svojem življenju, da se tega rešimo ali pa obranimo. Prav pa ga pustimo do besede. Sleba. Živo, kot že veste, Nedžad Lovič sem jaz. Danes vam bom mečkan na brzinco opisu, kako preživeti kot žrtev mikrovalovnih napadov, kot žrtev organiziranega zalezovanja, kot žrtev elektrotrpinčenja na daljavo, v bistvu vseh možnih načinov, ki obstajajo. Vam smo malo popeljali po teh zadevah. Imam tudi skupino Targeted Individuals Balkans na Facebooku, kjer je ogromno žrtev iz sveta, tudi iz Slovenije in iz Balkana. In delimo mečkan izkušnje kot žrtve tovrstnih napadov in tam se tudi malo pogovorimo in izpostavljamo načine, iz kjer se pol tudi da videti kakšne mogoče izhodične točke. Če ne nas druzga, vsaj tist, da se preživi dan po dan, čim lažji, kakor se le da v teh težkih terorističnih zločinih na človeštvom, ki se trenutno odvijajo. Za sam začetek, da bi ublažil recimo bolečino, moč, elektromagnetnih sevanj, napadov, mikrovalovnih napadov in vsega tega skup, je dobro, da veste, da se da telefon dati 4G ali pa iz 5G na 3G v nastavitvah. Saj tako zmanjšate moč uporabe najhitrejšega interneta, s tem zmanjšate tudi sevanje na telefonu, katero pač upijate skozi nanopore, kar bom tudi ene druge priložnosti malo bolj razložil, te nanopore se jih da pa tudi pogledati na internetu, upišite v Google nanotehnologies, nanopore in podobno in vam bo zihar nekaj ven vrgal, imate tudi med slikam brošurce in tako naprej, ka vam malo bolj potanko razloži, kako ta zadeva poteka. Nekje mora biti tam tudi omenjen virus Morgellons in take zadeve, ki je nanovirus in se zdaj pojavlja za širšo javnost v bistvu v Ameriki se že nekaj časa govori o njemu, pri nas se pa tudi zdaj že pojavlja, počas sem videl na nekih straneh in tako naprej. Tako da tukaj greste v androidnem telefonu. Greste v ikona nastavitve. In potem v nastavitvah greste na povezave. In pa imate takole. In potem v povezavah greste na mobilna omrežja in v mobilnih omrežjih vam vrže omrežni način 3G, pri meni je že. Kdor pa nima, če ima LTE ali pa 5G, zdaj že v bistvu vo LTE ali nekaj tazga, pa ne si predstav na 3G. Dost hitr prenos podatkov je vse, za tiste uporabnike, ki nimajo nekih ogromnih potreb za vleči kakšne ogromne datoteke preko interneta dol.
V tistem primeru, če se pa kdaj zgodi, da morate, pa zadevo prestavite na LTE. Ali pa na Wi-Fi, ne? Kar je pa še najboljši. In, za vleč dol razno razne datoteke. Zdaj pa... Za domača omrežja, kjer so pa optični kabli, pa potem na Wi-Fi, tisti je pa še mečkam bolj nevarno, ne? Zaradi tega, ker so ogromni prenosi in ogromna, ogromna mikrovalovna sevanja se lahko zgodijo z tistih Wi-Fi naprav. Doma, kjer imajo ljudje prenosa po 500 megabajtov, 500 megabitov, 500 megabitov ali pa giga, giga in tako naprej. Vglavnom, itak, že to je sumljivo, da ima vsak Wi-Fi svoj kanal za vojsko. Tako da je jasno, da je to neke sorte orožje. Ne? Potem na iPhone. Na iPhoneu greste pa isto settings, ikona nastavitve. Potem pa greste na iPhoneu greste na slabo se vidi tukaj, ne. Na iPhoneu greste na mobile data, pa imate od zgori mobile data options in imate voice data in tam imate spet takole na izbero. LTE 3G ali pa 2G in od spodi možnost, da se VoLTE vklop in date tudi tukaj na 3G. In na ta način v bistvu omejite dostop prenosa podatkov na vaš aparat, kar v bistvu omejite tudi možnost sevanja večjega na aparat, tudi pa malo zmanjšate internetno hitrost na aparatu. To je tist del, kjer nam oni ponujajo hitrejši internet, nam ne povejo pa s tem hitrejšim internetom, kakšne so lahko posledice na človeka in na njegovo zdravje zaradi ogromnega mikrovalovnega sevanja in te radiacije na človeka. Tukaj se odzadi dogaja marsikej, lobisti imajo ogromne plane odzadi in delajo se tudi bolezni za farmacijo in tako naprej, vse prek teh telefonov. Zaradi česar tudi toliko povečano število bolezni v svetu, tumorjev, rakov, multipla skleroz, Parkinsonov, Alzheimerjev in tako naprej. Že zaradi varnostva potrošnikov bi oni mogli na te škatle, kjer prodajajo telefone, ljudem gor dati napisati kakšno številko kakšnega servisa 24 urnega v primeru, da ljudje zaznajo prekomerno sevanje, prekomerna sevanja, prekomerno Wi-Fi izpostavljenost in tako naprej. Za varstvo potrošnikov bi mogle biti neki varstveni ukrepi od strani prodajalcev teh telefonov oziroma proizvajalcev. Ampak in da bi ljudje opozoreni, da v bistvu s sklenitvijo aneksa imaš tudi pri sebi kemično orožje, kar dejansko to je. Ampak ljudje se ni osvestali v tej smeri,
Najbrž namerno, zaradi tega, kar se danes vse skupaj dogaja, kot so targeted individuals, ki so mučeni z mikrovalovno tehnologijo prek svojih telefonov, kjer jim se bere misli prek svojih, prek teh smart aparatov, katere so kupali. V bistvu postaneš sužen, tako rečen, dobesedno svojega aparata, katerega plačuješ, on te pa lahko košta zdravja, bolezni in tako naprej. Tako da bom zaradi tega še ene par stvari izpostavil. V primeru, da postanete ta targeted individual, individualna tarča oziroma ciljna tarča policije, vlade, obveščevalne službe, vojske in njihovih najbrž, njihovega najbrž murder for profit kluba, kater za mehne denarce trpinč žrtve mikrovalovnih hudodelstev, jih preganja, zalezuje, muč, straši in to traja vse do končnega cilja, da se žrtev ubije ali mentalno spremeni, onesposobi za normalno življenje, da kot tak tudi ne bi mogel biti verodostojna priča na sodišču ali pa karkoli. Splošno znano iz Amerike prihajajo informacije, da so tovrstne metode koristili tako imenovani iluminati v namen okoriščanja, da so kradli ljudem pesmi, da so kradli, prevzemali razno raznim pevcem ideje, poslovne ideje, kakšnim poslovnežom in tako naprej. Kar se danes nisem mogel osebno udeležiti zaradi problemov s prevozom, snemanja z direkt v društvu, vas opozarjam od doma in sem pripravil za to od doma, da se vam oglasim. V glavnem, navodila za preživetje, surveillance issues, Paul Byard, bi si mogel vsak državljan prebrati, da bi vedel, na kakšen način delujejo te nepridipravi in hudodelci, organizirana kriminalna hudodelska združba, državna tajna, hekerska, specialna tajna, v bistvu delujejo na več načinov, niti en ni prijazen človeku, niti ljudstvu. Potem tako, telefon na 3G smo že rekli. Pametno gibanje z ustavljanjem na varovanih območjih, to pomeni človek, ki je napaden in človek, ki ni napaden, pa da ne bi postal napaden, je vsem dobro, da mečkan, glede na to, da se nahajamo v 21. stoletju, kjer se govori o agendi 21, agendi 30, se pravi, to so višji plani depopulacije, višji plani delovanja v nekih vojnih programih nad civilnim prebivalstvom globalno. In glede na to bi bilo dobro, da vsak prebivalc se zaveda, kje se nahaja, da živimo trenutno v tretji svetovni vojni. Že 1.1.2021 se mi zdi, ali 2022, ne vem točno, meni se zdi, celo 2021, je bila že brošura na Facebooku prva, ena med prvimi slik, ki se je delila na Facebooku, je bila WW3, World War 3. Se pravi, tretja svetovna vojna. In tretja svetovna vojna je v poteku, sem se ljudje ne zavedajo, ker je najbolj hinavska, deluje s prikritim tehnologijami, s prikritimi metodami in načini, ki so jih razvijali Mossad, CIA in razno razni drugi, zadnjih Mi-5, Mi-6 in tako naprej, zadnjih 100 let, skrb znanstvenostjo in napredkom znanstvenosti in psiholoških igric. Zadnjih 100 let so razvijali metode in načine zastraševanja človeka, uštric z naprednost tehnologij, informacije in tako naprej, da točno vejo, kako delovati na človeku na daljavo, kako ga strašiti in tako naprej. Tako da pametno gibanje z ustavljanjem na varovanih območjih, se pravi, dobro se je premikati po dnev od 7 zjutraj do
polet do 9-10 zvečer, po zim že malo prej, ampak dokler so še promet na cesti in tako naprej, čim manj se gibljati po zakotnih prostorih, jaz osebno, odkar sem napaden, sem nehal hoditi po gozdovih, mem voda, mem rek, kar sem tudi izpostavljal, da se ve, da je prišlo do ogromno enih utopitev v samem začetku teh katastrofalnih dogajanj globalnih, na kar sem tudi opozoril ljudstvo že leta 2018, 2017, 2018, 2019 in izpostavljal njihove načine in metode na Facebooku. Ogromno enih objav mi je bilo tudi omejenih, ravno zaradi tega, ker sem ljudi opozoril, da je varno, kako da varno živijo. V primeru, da vas policija zaustavlja po noč, nekje na neki temni cesti in tako naprej, vaša državljanska pravica ustavna je, da se ustavljate na varovanih območjih. Se pravi, če je treba 5 km, da za vami vozijo, 10, 15, nima veze. Imate pravico odpreti okno in rečete, gospod policaj, jaz se bom ustavil na varovanem območju, ne bom se ustavil v tej temi, to je moja državljanska pravica, ustavna in prosim, če pelete pred mano ali pa za mano, kakorkoli, sam ne smete se ustaviti. Pelete se do naslednjega Petrola recimo ali pa OMV-a, ki je odprt ali pa kjer je vse pod kamerami, nasvetljen, kjer po možnosti še kaj ljudi, zaradi tega, da niste sam z njimi, ker lahko tudi uletavajo v razno razne sisteme in brišejo kamere in brišejo vse te posnetke, ali pa oni vzamejo posnetke, pa izrežejo, da se nič ni zgodilo na tem mestu in tako naprej. Ljudje so v nevarnosti in tako je treba živeti, če hočete preživeti. Skrbite za svoje otroke, vedno, vsako minuto, gledajte, kje so. Če vam po pravici povem, nažalost, danes otroci niso varni niti v vrtcih, niti v šolah, že v porodnišnicah ne. Tako da bi bilo, če se mene vpraša, najbolj, da bi ženske spet rojevale doma. Programi za meritve teh Wi-Fi izpostavljenosti ali pa sevanja, tudi dobite na trgovina Google Play Store. Nekatere so plačljive, nekatere so zastojne. Za orientacijo pa da si malo zmerite, da vidite, če se kaj dogaja na vaših aparatih. Potem večkrat lahko tudi pogledate na Googlu pomen teh meritev in kakšne so varnostna merjenja že izmerjena za določeno internetno hitrost, koliko sevanja pušča na kvadratni, na kubični meter in tako naprej. Snemanje in javno izpostavljanje, se pravi, če se vam kaj tazga pripeti, postanete žrtev, zaznate simptome, je dobro, da se posnamete, dobro, da stopite v kontakt z žrtvami, kot sem jaz, ali pa kakšna druga žrtva, če jo mogoče poznate, ali pa če jo srečate na internetu, ponovat se označujemo z TI krajšavami na Facebooku, in imate tudi skupine Targeted Individuals, moja osebno je Targeted Individuals Balkans, tako da dobrodošli, še enkrat. Tudi druge skupine Targeted Individuals so na Facebooku, kjer isto se pogovarjamo z žrtve iz celega sveta. Če je le možno, da pridete v medije, krasno, jaz nisem uspel v 5 letih, hvala Bogu za društva, kot so Belis in tako naprej, OPS in ostali po Sloveniji, da govorijo o teh stvareh, kaj ti drugač bi bile žrtve totalno zasenčene in samo še lažje in večje tarče. Potem povezovanje z ljudmi istih oziroma podobnih simptomov, to sem že povedal. In v bistvu teh taktik napadanja, ne, če zaznate simptome, da vas nekdo zalezuje, da vam nekdo krade non-stop neke stvari, da vam zmanjkujejo predmeti, da vam praska avto, da vam lukna gume, da vam, ne vem, avto kar na ovinku ugasne ali pa kaj tazga, imajo tudi to možnost, da se iz satelita povezujejo z vozilom,
sploh hteli izdajte novi kabajosi računalniško, računalniške, računalnike notar u bistvu se poveže s njimi kod svojim vašim smart telefonom i ga hekaju, od kola hekaju tu auto. Ženske ne bojo zelo previdne, ki je hodio po noći, s kom se dobivaju i tko naprej, zrati kar se dogaja tu posilstva, ugrabitve, otroke se ugrabla i tko naprej, tako da budete še posebej pazljivi na to, zrati tega, kar ta hudič nikoli ne počiva, u bistvu, in vedno deluje v sklopu tega novega svetovnega reda, zastraševanja in tako dalje. Za kar bom tudi probal pridobiti en prispevk enega patra iz Rima, kater javno govori, kako ne bi za temi zadevami stal masoni, masonski iluminati. In da globalno vršijo, financirajo v glavnom in podpirajo tehnološko, ker so oni razvili te tehnologije, tehnološko podpirajo napade na civiliste, v smislu tega satanizma, ali kaj jaz vem, širjenja tega satanizma, da zlo hodi po zemlji in tako naprej. In preko NATO, obveščevalnih služb, policije, farmacije, vojske, medijev, furajo to tretjo svetovno vojno. Nedžad Lović, zaenkrat je to. Lep pozdrav. Jaz bi se Nedžadu iskreno rad zahvalil, ker se je tako izpostavil. Verjamem, dragi člani Društva Belis in vsi, ki nas spremljate preko družbenih omrežij, YouTube, Facebook in drugih, Telegram in tako naprej, da gre za ozaveščanje tudi z drugih perspektiv, z perspektiv, ki nam dosedaj niso bile znane ali manj znane. Prav je, da tudi odpremo takšne teme, podpremo ljudi in če se kdo znajde v situaciji, da ve, kam se obrniti. Tukaj imate tudi naslov, kontakt od Nedžata, prav tako naslov Facebook skupine in pa tudi druge podatke. Preden zaključim, bi se vam zahvalil za vašo pozornost, potrpežljivost. Glede na to, da je to Nedžatovo predavanje in da sem jaz mogel uskočiti zaradi tega, ker so mu totalno zablokirali danes dostop do interneta in od doma se ni mogel priključiti na Zoom. Upam, da sem to zadevo peljal, kot se spodobi, da nisem kaj povedal, ker teh izkušenj takih, kot jih ima Nedžad, nimam. Bi pa povedal nekaj. Zdaj le smo dejansko v vojni in uporabljajo se stvari z dvojno rabo. Če boste med pauzo, zdaj le, ko bomo naredili 15 minut, vtipkali besedo dvojna raba, neč drugega, dvojna raba. To so stvari, ki se uporabljajo tako imenovali v civilne namene in v vojaške namene. In odprla se vam bo prva stvar finančna uprava Republike Slovenije. In zanimivo, samo en odstavek vam preberem in zaključimo. Blago z dvojno rabo predstavlja blago, programsko opremo in tehnologijo z dvojno rabo, ki se lahko uporablja v civilne in tudi v vojaške namene. Vključuje pa tudi vse blago, ki se lahko uporabi tako za neeksplozivno uporabo, kot tudi za kakršnokoli uporabo pri izdelavi jedrskega orožja ali drugih eksplozivnih jedrskih naprav. Blago z dvojno rabo je civilno blago in praviloma namenjeno v namene civilne uporabe zaradi svojih lastnosti ali tehničnih karakteristik pa se lahko uporabi tudi v vojaške namene. To je to, kar se zdaj dogaja. In blago z dvojno rabo nadzira finančna uprava. Finančna uprava nadzira tudi vse finančne tokove, nadzira vsa podjetja, kot veste. In oni so tisti, ki nadzirajo, kdo lahko kaj pripelje, kdo ne sme, kdo ima dostop do tega in kdo ne. Tako da, ljudje božji, zbudite se, mi smo v civilni vojni, mi smo v vojaški vojni, mi smo v kibernetični vojni, mi smo v totalni vojni.
Hvala lepa za danes, se vidimo čez 15 minut. Hvala lepa.